Srce se najbolj smeje v jeziku mojem majhnem, ki dvojine dar pozna. Vsakič znova me očara, ko se jočem za oba. V dvoje moje srce bije, zame, zate, srca dva. Spoštovane gledalke in gledalci, ljubitelji kulture in umetnosti. Današnja slovesnost ob slovenskem kulturnem prazniku se seli v drugačno okolje, v svet brez stične povezanosti, v digitalni svet, ki ga na področju kulture in umetnosti šele dobro osvajamo. Poti našega ustvarjanja in sprejemanja pa se kljub temu križajo v našem skupnem času. Tudi tokrat, na predvečer slovenskega kulturnega praznika. Povezane v času, v duhu in zvedavosti lahkotnega koraka, naj se naše poti prepletajo kot pletenica dobrih želja, sočutnih misli in čutnega ustvarjanja. Na pot prepleta ljudskega delovanja in urbane kulture nas bo popeljal slavnostni govornik, podžupan občine Medvode, Ivo Rep. Spoštovani, počasi bo zaokrožilo leto, kar se je naše življenje preselilo v mehurčke. Mogoče jih sprva nismo poimenovali tako, mehurčki, danes pa natanko vemo, o čem govorimo. Mehurčki so tista naša območja, v katerih se počutimo varno, dobro in smo zdravi. Mehurčki so različni. V njih smo družine, v njih so naši otroci in vnuki, naši starši. V njih so tudi dogodki, kulturni, športni, tudi politični. In te mehurčke premetavajo sape vsakdanjika. Danes sem, jutri tja. Danes tako, jutri nekoliko drugače, pojutrišnjem skoraj povsem obrnjeno. Danes bi rekli, da se nam dogaja. In ljudje, ki menimo, da smo vladarji planeta Zemlja, navajeni drugačnega življenja, postajamo vse bolj nestrpni. Želimo si stikov, želimo si pogovora s pogledom v oči, želimo sprejemati energijo soljudi z vsemi čutili. Želimo ven iz mehurčkov. Pojavljajo se izzivi tako staršem, kakor otrokom. Način življenja nam je vpeljal drugačne, digitalizirane urnike. Nekdanje stalno sobivanje treh generacij družine se je spremenilo. Naš čas se je strogo porazdelil. Na čas za šolo in učenje, čas za aktivnosti, čas za življenje z domačimi. Rutina. In kot moderna družba smo ta ritem privzeli. Nato se pojavijo mehurčki, ki zahtevajo svojo vsebino in imajo drugačen ritem. Maramo pa za svoje prijatelje od nekdaj. Kdo od nas se ne spomni prvih šolskih dni po končanih poletnih počitnicah, ko smo polni veselega pričakovanja in žarečimi ušmi hiteli v razrede, kjer so nas čakali prijatelji, sošolci, sošolke. Danes se to dogaja našim otrokom, vnukom, po vsakodnevni prekinitvi učenja od doma. In vsa ta napetost, pomanjkanje stikov kroži v družbi v času, ki ga živimo. Do neke mere imamo srečo, da živimo v okolju, ki nam dovoljuje, da se sprostimo v naravi in nadaljavo srečamo prijatelje, znance ali poklepetamo z naključnim istoidočim o dnevnih malenkostih. Ljudje smo razmišljajoča bitja, družabna bitja, sposobna neverjetnega prilagajanja. Naše sposobnosti podpori začasno spremenjeni obliki življenja so na preizkušnji. Vendar smo se, kakor nam kaže zgodovina, vedno znali odločiti pravilno. Če ne takoj, pa na malce daljši rok. Nekako smo vedno iz tegob išli kot zmagovalci. Pomembno je, da smo ohranili to, kar nas dela ljudi. Razum, sočutje, pripravljenost na sprejemanje izzivov, pripravljenost na pomoč drug drugemu. In vedno je bila ob nas nevidna rdeča nit, kultura. V različnih oblikah. Pesmi, risbi, sliki kipu, v ponašanju drugih, igranju vlog. Vedno nas je znala povezati in utemeljiti. Kot ljudi, kot narod, kot človeštvo, kot gospodarja planeta Zemlje. K njej se zatekamo tudi v času današnjih izzivov.
Knjižnice so obiskane skoraj tako, kakor včasih pred to nadležnostjo. Želimo si prebrati, kaj o izzivih menijo pisci, kako so se z njimi spopadli. Gledališča so prišla k nam domov. Preselila so se v ta čudežni digitalni prostor, ki ga zadnje čase obvladujemo vedno bolj in bolj. Naša nova znanja se kopičijo neznansko hitro. Če smo za nekaj digitalnih korakov nedavno nazaj potrebovali precejšnje časovno obdobje ter nebroj preverjanj in potrditev, smo danes pripravljeni skočiti in šele na to reči hop. In to ne samo mi, generacije proti koncu delovno aktivnega obdobja, tudi naši starši, ki z nami komunicirajo preko spletnih videoplatform. Danes je 90-letnikom povsem razumljivo, da prav vnuka ob klicu vidi tudi v živo. Le ekranček mora biti dovolj širok. Otroci. O njihovi sposobnosti sprejemanja vsega novega iz okolja ni vredno izgubljati besed. Pomembna je uravnoteženost. Uravnoteženost med digitalnim in osebnim stikom ali še bolje življenjem. In tu se pokaže, da pravzaprav nič ne izgubljamo, vsaj dokler se tega zavedamo in to opazimo. In seveda starši. Prvič smo vsi izpostavljeni izzivu, ki je pošteno zavozlal naše lepe niti utečenega načina življenja. Življenja, ki je postalo prehitro, saj letamo z enega konca planeta na drugega v drobcih večnosti. Novice, še najraje prav nič lepe, obletijo planet hitro kot misel in se usidrajo v našem razumu. Nadloge, ki so včasih izzvenele na drugem kontinentu, so danes v hipu na našem pragu. Pa vendar, ljudje smo neuničljivi. In del te neuničljivosti je tudi naša duhovnost, ki jo izražamo in sprejemamo skozi kulturo. Nekateri sodelujejo aktivno, nekateri smo zgolj občudovalci. Ustvarjalci preizkušajo nove meje in opazujejo naš odziv. Nekomu so te novosti všeč, jih ponotranji, drugi jih zavrača. Pa vendar sta oba radovedna, kaj bodo prinesli meseci, dnevi, ki so pred nami. O čem se bo pisalo, ali mi bo slika všeč, se bom lahko približal delu velike umetnice na centimeter in malo da ne vdahnil von slike, kdaj bom zopet lahko sedel v mraku gledališča in sprejemal energijo, ki me bo oblivala z odra. Smo pač generacije, ki vse to poznamo. Razumemo digitalno dobo, a nam je v spominu ostal tudi neposreden stik z umetnostjo. In zato z veseljem praznujemo naš kulturni praznik, v miru, spokoju. Med sprehodom se spomnimo oddelka romana, ki smo ga ravnokar prebrali, dialoga odlične dramske stvaritve ali pa izjemnih kadrov filma. Kultura smo mi, ljudje, večni pozitivci in optimisti. Edino sreča sprava, k nam naj nazaj se vrnejo. Otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo. Da je oblast in z njo čast, ko pred, spet naša bosta last. Seveda ne moremo mimo največjega med slovenskimi poeti, Franceta Prešerna. Njegov dan, dan njegove smrti, je naš dan kulture, naš praznik. Dan, ko lahko odložimo vse puščice in helebarde, ter se v miru posvetimo drug drugemu.
Pletenica. Samostalnik ženskega spola, ki opredeljuje iz več pramenov spleten trak. Ali pa pecivo iz kvašenega testa. Pa tudi košaro. Predmete, ki so prepleteni in jih je praviloma izdelala človeška roka. Pletenica, pletenka, jerbas, kita. Preplet 3 elementov. Preplet veščin, dediščine in snovi. Pa tudi izkušenj, čutnosti in ustvarjalnosti. Pletenica. Ime priznanja občine Medvode na področju kulture. Priznanje, ki ga podeljujemo ustvarjalkam in ustvarjalcem, tistim, ki so z izjemnim delovanjem in stvaritvami na področju kulturno-umetniškega ustvarjanja pomembno zaznamovali kulturno-umetniško ustvarjanje v skupnosti v preteklem letu. Pletenica za posebne dosežke. Za burno leto 2020, polno izzivov in prilagajanja, tokrat podeljujemo eno. Pletenico bo prejemniku predal župan občine Medvode Nejc Smole. Pedagog, pesnik in pravljičar Jurij Marusik delo z mladimi uspešno povezuje z ustvarjanjem v svetovih poezije in pravljic. V njegovem ustvarjalnem opusu se je nabralo 7 pesniških zbirk, izdal pa je tudi 3 zbirke pravljic. Poezijo predstavlja ali samostojno ali pa v družbi pesnikov oziroma literatov na pesniških večerih, prireditvah in literarnih srečanjih v medvoški občini in po Sloveniji. Svoje pravljice najmlajšim bralcem predstavlja s Kamishibajem. Zadnja leta so ga prevzeli haikuji. Posvetil se je pisanju tovrstne poezije. Ker ga od mladosti spremlja tudi fotografija, je pričujoče fotografije opremil s haikuji, ki jih je, kot pravi sam, ulovil v naravi. Njegova zbirka haikujev, združenih s fotografijami Večerna luna, je bila povod za nominacijo za Pletenico za posebne dosežke. Jurij Marusik je bil v letu 2020 kljub ukrepom zaradi epidemije zelo aktiven. Sodeloval je na več literarnih večerih po Sloveniji, bral poezijo na Mestnem trgu v Žužemberku in Medvodah. Med prvim valom epidemije je izvedel kar 32 kratkih kulturnih večerov prek spleta in sooblikoval vrsto drugih prireditev oziroma dogodkov. Avgusta je izšla njegova pesniška zbirka z naslovom Večerna luna, zbirka haikujev v kombinaciji s fotografijami. Decembra pa je izšla ena od njegovih pravljic v zbirki slovenskih pravljic, prevedenih v španščino, s preprostim naslovom Slovenske pravljice v španščini, ki jih je uredila doktorica Jasmina Markič, profesorica hispanistike na Filozofski fakulteti v Ljubljani. V času epidemije je Jurij Marusik s Kamishibajem posnel 2 pravljici, ki sta na ogled na YouTube. Ustanovil pa je tudi podmladek literarne sekcije Kut Jarem, ki se imenuje Bezeg in združuje mlade literarne ustvarjalce. Jurij Marusik je z aktivnim delovanjem na kulturnem področju v občini Medvode in širše ob izdaji pesniške zbirke Večerna luna bistveno prispeval k bogatenju kulturnega življenja v času, ko je bilo kulturno delovanje osiromašeno in se mu za ta izredni dosežek podeljuje Pletenica za posebne dosežke. Gospod Marusik, v imenu medvoških kulturnikov, v imenu občine Medvode, iskrene čestitke najprej za Pletenico za posebne dosežke, potem pa tudi iskrena hvala za eno pozitivno energijo, ki jo vnašate v to čudno leto. Naj se te čase čim hitreje zaključijo, energije naj pa ne zmanjka. Evo ga, iskrene čestitke. Hvala lepa. Pa še Pletenica. Takole. Hvala lepa. Pa še Tako, ja, iskrene čestitke. koronski pozdrav. Ja, ob tej priliki bi se rad zahvalil kulturnemu društvu Jarem, v katerem delujem, za ta predlog, da bi jaz dobil to nagrado. Zelo sem vesel, ker kot sem razmišljal, kaj bi povedal,
res je to društvo, v katerem sem jaz in lahko res svobodno ustvarjam. Rad bi se zahvalil seveda tudi domačim, ki me v tehle koronskih časih prenašajo po 24 ur na dan in ki mi dajejo spodbudo, me spodbujajo pri mojem ustvarjanju. In hkrati bi rad povedal, da želim vsem nam in vsem vam, da se ta čas čim prej izteče in da začnemo na veliko dihati kulturo. Hvala lepa. Nik in Tim se igrata. Opazujem bršljan, ki pleza po stenah hiše. Kako se jim prilega, jih objema. Veš, ko sva ujeta v objemu, nama zavida tudi on. Takrat sva midva tista, ki upravljata s časom. On raste počasi in se vzpenja po ljubljeni steni. Midva uro spremeniva v sekundo. Moja ljubezen raste s tabo, a hitreje in močneje kot on. Če bi morala izbirati med sončnim zahodom in skodelico kave, bi izbrala tvoje oči, ki so prav tako črne kot kava in še bolj dih jemajoče kakor sončni zahod. Meni je dobro, ker sem v vrtcu in se igram s prijateljčki. Zdaj spet zapirajo meje. Bog ve, dokdaj nam smejo več ven. Rad bi saj še enkrat videl tebe, preden bom spet v svoj svet zaprt. Še puščam svoj korak na cesti in včasih koga srečam spet, ampak mi še vedno nekaj manjka. Rad bi spet začutil svet. Veš, da sem začel igrati rok, zdaj, ko se zunaj nič ne dogaja. Baje so že odkrili cepivo. Po mojem bomo skozi glih do konca maja. Malo imam slabe zadnje dneve, ker so se spet neki spreminjali seznami rdečih držav in mi čist zafrknili plane. Tako da sem razmišljal o tem, da bi že včeraj odpotoval, sam zaradi nekih uradnih stvari ni šlo skozi. Rabim malo miru, pa še eno knjigo moram do jutra preštudirati. Se ti oglasim v naslednjih dneh. Rad bi bil navzkriž Boga. Rad bi dotaknil se neba. Odprl novo dimenzijo. Šel v drugo galaksijo. Spet. Spet in spet. V tem letu se boš rodil. V tem letu boš našel službo. V tem letu boš ozdravel. V tem letu boš postal oče. V tem letu boš obogatel. V tem letu se boš zaljubil. V tem letu boš začel, nadaljeval ter ne končal. Rada imam mamico, očija in prijatelje v vrtcu. Če sva skupaj, se smejim. Prvi čuti dež tisti, ki nosi dežnik. Smo se lahko čisto malo družili in sem bila žalostna. Če bi bila sneg, bi se ob tebi stopila. Če bi bila seme, bi ob tebi vzklila. Če bila bi voda, bi tvoj cvet zalila. In če bila bi s tabo, te ne bi zapustila. Nikdar. Majka Voki Toki, a mala Naja se kličeva. Vsak dan sem en dan bolj star. Hej, mimoidoči pešec, ki hodiš po cesti, medtem ko se spušča mrak, pazi, da te ne zbije tovornjak. Hej, a vidiš tisto starko, ki se muči, da nosi vse te težke vreče? Kaj ko bi ji pomagal in je v življenje prinesel košček sreče? Hej, ne krivi mene, kako naj bi vedel, da te bo pretepla, če jo vzameš vrečo in kdo bi rekel, da ima v torbici opeko? Hej, model, pokliči rešilca, da ne bo ta pešec še umrl. In pazi kolesarja, da te ne bo zgazil. O ne, ti presneti bicikel, a si mu moral zapeljati ravno čez vrat. Že prej je bilo slabo, ampak zdaj se ziher več mogel pobrati. Vsak dan nekaj novega izvem. Vsak dan se pojavi nov problem. Vsak dan sem presenečen nad tem svetom. Vsak dan sem en dan bolj star. Majka Voki Toki, a mala Naja se kličeva? Z babico se zdaj pogovarjam po telefonu, po računalniku pa se pogovarjam z mojo sestrično.
In spet se nahajam v ciklu dogodkov, ponavljajočih se dni in nedokončanih verzov. Kjer vrba boža belo reko in je skale prerasel mah, v dlanu vzamem tvojo roko, po spominu rišem tvoj obraz. Obrnem se proti toku sama, da le mi ni ubi hitro mraz. Ko se objamemo, je stik. Diši po kavi in napolitankah. Kot gosta zapirajočega lokala sta v dežju obsedela na ulici pod nadstreškom in se dolgo v noč pogovarjala ob dimu cigaret in hlapih piva, obeh nefiltriranih. Nefiltriranih kot ona in on, nepripravljena za svet, postavljena na cesto v vsej grobosti trenutne brezdomnosti in hrepeneča po zakrivanju brazgotin v prepletu somraka. Pospravljajoča uslužbenka jo je naganjala z besedami, češ, pojdite domov. Toda kje je dom? Vse domove so porazdelili, tudi njenega, njegovega. In cesta je prav tu, križišče je v tem življenju. Dom je povodec med njima. Nikoli več. Nikoli več. Stik, dotik, krik, vzdih. Majka, voki-toki. A mala Naja se kličeva. Jaz sem jaz in ti si ti. Oba sva si različna, a podobna, tako kot si. Ne le jaz in ne samo ti. Prav vsaka oseba na tem svetu si roke stiska, objema, poljuba ali vsaj najmanjšega stika želi. Stik je nekaj, kar mi polepša dan, ko si z nekom, ki ga ljubiš sam. Grenka solza se utrnila je po mojem bledem licu. Bolj v srcu ni minila. Slišim krik ob nemem klicu. Gor na streho se ozrem, vzdih je dolg, oči zaprem. Skalovje v soncu se blešči, tam bil si ti. Zdaj te več ni. Grenka solza se utrne, v črno ptico se zazrem. Misel nate se mi vrne. Kaj naj dam za tvoj objem? Majka, voki-toki, a mala Naja, se kličeva? Prijatelja ne smem stiskati, imam pa ga rad. Fantomski dražljaji. To, kar vdihujem, ni zrak, nisi ti. To, kar vdihujem, so spomini in misli. Malo nagubani, malo prenasičeni. To, kar čutim, niso dotiki, niso občutki. To, kar čutim, so fantomski dražljaji. Jih več ni, a so. V nekem drugem času, v drugih telesih, sva se poljubila v slovo. Veselje najdeš tudi v težkih časih, če se le spomniš prižgati luč. Kaj naj poklonim skromnemu srcu? Naj ga zasujem s poljubi? Naj ga obdam z diamanti?
Naj ga ogrejem z objemi, naj ga prekrijem z zlatniki. Kaj naj bo nagrada zate, ki me zvesto ljubiš? Sprehodil sem se po zimskem gozdu, daleč od ljudi in bližje drevesom, ko mi je veter skozi speče krošnje zašepetal besedo besed. Upanje. Naj vam bo toplo, toplo pri srcu, toplo v duši. Dušo naj napolni misel, misel moja, zate, ki ne vidim te. Naj vam bo toplo. Dragi stanovalci in osebje doma, vi poskrbite, da boste zmagali znotraj doma, mi bomo poskrbeli, da zmagamo zunaj doma. Rožice lahko dotaknemo in povohamo. Tudi jaz nekoč bom ostarel. Takrat si lepo pesem bom zapel. Danes pesem pojem vam, da dušo vašo mlado vsaj malo požgečkam. Škrjanček poje, žvrgoli, se belega dneva veseli. Škrjanček poje, v beli dan, pozdravlja hrib in plan. Škrjanček poje, žvrgoli in tebe, dekle, gor budi. Le ostani in pa pojdi žet, ker žito zrelo je. Pa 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 da da ba da ba ba pa pa ba ba pa ba ba da ba pa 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 pa. Škrjanček poje, žvrgoli in tebe, fantič, gor budi. Le ostani in pa pojdi, ko si, ker se že dela svit. Le ostani in pa pojdi, ko si, ker se že dela svit. Jesen. Sonce je izgubilo moč. Nasmeha najti ni. Dan vse prehitro se stopi v noč. Roka roko zaman lovi. Megla zakriva mesto. Le v očeh se vidi strah. A vem, da ni le sen, da pride tisto sonce, ki vrača nam pomladni dan. Pri mamici mi je lepo. Padeš in se pobereš, ker si popotnik. Zaspiš in se zbudiš, ker si sonce. Molčiš in spregovoriš, ker si mislec. Ozeleniš in odpadeš, ker si list. Umreš, a živiš, ker si močerat. Trpiš, a se spet zaljubiš, ker si pesnik. Kako lahko izmerimo neizmerljivo? Ljubezen mlade matere, toplino prijateljevega objema, iskrenost prvega poljuba, zvestobo vodnikovega psa, pripadnost usodni ženski, varnost očetovega pogleda, čas potujočega vesolja. Kako lahko dvomimo v gotovo? Okrasek časa, pričakovanje dneva, srebro dotika. Globoko v meni raste vrt, poln pomladi in razbitega sonca. Globoko v meni rasteš ti. Slišim te, razumem te, nisi sam. Zapri oči in na svoje srce položi dlani. Vedi, da tu smo vsi povezani. Podaš mi levo dlan, podaš mi desno dlan. Sočutno se pogledava, z ljubeznijo objavava. Ti in jaz veva, zmoreva.
ker si. Poslušam rada ptice, ker si. Obešam rjuhe nogavice, vrana zemljo razmetava. Poplava je mimo, a misel še tava. Hvala, ker si, ampak danes me zate ni. Ker si, odrasla sva za mizo, če bil je mraz, sva zakurila krizo. Namesto večerje sva jedla obljube in skorje besed drobila na tla. Hvala, ker si, ampak danes te zame ni. Koledar se obrne, nehala je pikat tvoja brada. Ob večerih filme vrtijo, posteli spet metulji letijo. Posteli spet metulji letijo. Čakanje na dež, da dež poneha. Sprašujeva se, ali nama pušča streha. Ker si, težka je dvojina, ker si, moje srce ni iz plastelina. Res dolg je bil dan, počasi izgubljam se v njem. Hvala, ker si, ampak danes rabim, res dolg je bil dan. Počasi izgubljam se v njem. Hvala, ker si, ampak danes rabim objem. Resnična ljubezen je vredna vseh solz, vendar ne zahteva nobene. Dotakniti se oblakov, obuti čevlje potepuha, videti neskončnost, spoštovati različnost, šepetati gozdovom, negovati sotočja, obupati nikoli, deliti vedno, vaditi redno, učiti se motiti, živeti majhno, misliti veliko. Ko bom velik, bom majhen. Drage gledalke in gledalci, ljubitelji kulture in umetnosti, želimo vam prijetno, mirno in ustvarjalno praznovanje slovenskega kulturnega praznika, Prešernovega dne. Naj v vaš domači krog prinese toplino in nasmeh ob stiku naših misli, poezije iz mehurčkov. Hvala za vašo pozornost.